sonce prebuja. Dobrodošli na eventu Meet & Greet, ki ga organiziramo malince skupaj z ekipo Evitas. Jo. In evo, tudi jaz predlagam, da idemo kar pogled, kaj se bo dogajalo. Ej, Nastja, daj mi povej, kaj so to ene vaje, ki jih zdaj punce noter delajo? Ja, zdaj delamo pa jogo obraza za naše obrazne mišice, da ne bomo imeli gubic, da bo koža napeta in da bomo večno mladi. Da nam idemo res predstaviti čisto tako enostavne štiri zajtrke. Če se mena verjetno poznate, če se mena so bogata z maščobami. Evo, punce, smo po dveh urah si zaslužili odmor za kofetkanje, za druženje, da bomo malo dobrega prigriznile, da gremo pogled. Da je problem sedeška položaja oziroma žabice položaja na presedenju. Zdaj je stara 10 mesecev pa pol in ona pač ima pogosto tak položaj. Kje smo kiksnili oziroma kaj lahko naredimo, da se to pač popravi. Evo, mi smo končali z okroglo mizo z mamicami influencerkami in tako zaključili naš prvi del programa in zdaj nas čaka drugi del, nosečke prihajajo. Imamo že vse pripravljeno. Ravno kar poteka program za nosečke in zdaj med odmorom jih čaka tukaj veliko dobrot, ker se bojo malo posladkale in se postregle. Tukaj imamo tudi naravno kozmetiko Hemtouch. V bistvu ti izdelki so narejeni iz konoplje in so primerni za nego občutljive kože nosečnic, dojenčkov, otrok. Na dogodku imamo tudi razstavljene stenske igračke Oribel, ki so odlične za razvoj motoričnih sposobnosti pri naših najmlajših. Na dogodku imamo tudi strokovnjakinjo, ki predava o pravilnem nošenju otrok oziroma dojenčkov v nosilkah. Sponzor dogodka so nosilke ErgoBaby, ki so ergonomsko oblikovane in veljajo za ene najkakovostnejših nosilk na trgu. Zdaj smo na tem prostoru, ki je namenjen druženju in slikanju. In jaz predlagam, da kar naše punce vprašamo udeleženke, kako se jim ta dogodek zdi. Kako se ti zdela vadba za nosečke? Zdela se mi zelo zanimiva. Nekaj od tega sem sicer že vedela. Si že podala najprej kam? Se ukvarjam športom. Aha, cool. Ja, in zdaj sem pa v bistvu samo še nadgradila znanje. Kako so se ti zdele te z nosilkami? To sem se prvič srečala, sploh nisem, da obstaja. V bistvu, jaz iskreno sem bila ful proti nosilkam, oziroma se nekako nisem videla z njimi, ampak dejansko pač predstavitev oziroma ta praktičen prikaz ti pa res v bistvu da nek tak uvid, da je to lahko koristno, tako da sploh pa predavateljca oziroma tak je demonstrirala, super, super. No, kaj, me veseli. En redki fant na našem dogodku, cel dan obkrožen s 300 puncami, kako so tvoje občutki? Nastja, razen tega, da sem rabil prej iti po anti-Viagro. Torej, anti-modro tabletka. Tako je. Ja. Ta je zelena. Da sem zvedla zelo veliki informacije, tako da bi rabila nekaj časa, da bi vse to procesirala. Pa tako mi je bilo všeč, da je bilo vse tako na pozitiven način, da spusti strah, ko sem ga imela, je tako malo izginil, se verjetno jutri pride nazaj, ampak tako malo bolj se počutim. No, super, fajn, sem vesela. Dogodek je za nami, imeli smo en prečudovit dan, več kot 300 punc se družil z nami, veliko pozitivne energije, veliko novega znanja, veliko novih poznanstev. Super je bilo in obljubim, da bomo kmalo ponovile. Čau, čau!